Lep pozdrav vsem. Začenjamo novo debato v okviru festivala Vilenica. Njen naslov je Evropa, birokracija ali anarhija, zelo provokitna, ampak tako takšni so tudi današnji časi v Evropi in povsod po svetu. To bo okrogla miza s štirimi sodelujočimi. Z mano je Matthias Göritz. Zdaj ste v Nemčiji ali v ZDA, zdaj ste v Münchu, pardon. Bliža se Oktoberfest, ampak takrat me ne bo tu. Malce se jih šalim. Kakorkoli, Matthias Göritz piše v nemščini in piše, trenutno uči na področju primerjalne književnosti v Washington University in St. Louis in prav tako tudi in kurator slovenskega nastopa na Frankfurtu. Zelo veseli smo, da ste z nami. Z nami tudi Jazra Khalid, ki ima izključeno kamero, a ne glede na to, ga bomo slišali, piše v grščini in je znan kot filmski ustvarjalec, prevajalec in pesnik. Njegove pesmi so objavljene v Guardianu, Literature Today in še v nekem drugem reviji. Potem je z nami Larisa Laj, ki piše v... Dobila je več nagrad. Astrea in še nekatere druge. In je tudi bila v ožjem izboru za druge. Dela na univerzi v Calgaryju. In z nami je še Lena Lovrut Stefanovič, piše v črnogorščini. Je to uradni jezik, priznam? Ja, je. Podoben je srbskemu. Je pa vseeno črnogorški, prevajalka, avtorica, tudi predava. Prav tako je tolmačka, prevajalka. Včasih sem bila lektorica na univerzi, nisem več. Kakorkoli. Dober večer, dobro jutro, karkoli pri vas, na vašem delu sveta. Sedaj v Kanadi jutro, oziroma dopoldne, zdaj, ki smo v Evropi, je skoraj večer, torej lepo popoldne. Pozdravljeni. Srednja tema je, da bomo govorili o Evropi kot nekakšni kompleksni entiteti in se vprašali, ali v času zdravstvene birokracije, ali lahko Evropa najde to lažbo v konstruktivni anarhiji. Kaj sploh je konstruktivna anarhija, to bomo poskušali odkriti. Omenil bom evropsko knjigo kot navdih za vsako temo, ki se bomo dotaknili in prebrali bomo odlomek iz literarnega dela sodelujočih kot izhodišče za debato. Začel bom s preprostim vprašanjem. Brez knjig za navdih, brez literarnega izhodišča, dajmo se najprej pogovoriti o Evropi in sloganih Vilenice. 2020 je bil to širjenje in krčenje. Evropa, quo vadis, kam greš Evropa? Letos je strah in pogum. Govorili bomo tudi o tem, o pogumu, pozneje. Ampak zdi se, da ne vemo kaj več o usodi Evrope, kot smo vedeli leta 2020. 2021 smo še bolj polni strahu, pa ne čudimo nekakšen pogum, da nadaljujemo, gremo naprej, na Zoomu očitno. Ned Veličković, ki je namenil tudi z nami v tej debati, spravo veljavljeni bosanski avtor, je odpovedal svoje sodelovanje v tem debati, rekoč, da se je naveličal Zooma. Se pravi, za vse imam vprašanje, ali smo se vsi naveličali biti virtualne persone v filmih tehnoloških velikanov. Lahko začnemo z Rut. Kar nadaljujte, Rut. Niste naveličani Zooma. Ne. Pravzaprav uživam. Pogrešam resnično interakcijo z občinstvom. Prejšnji mesec sem bila zelo vesela, da sem prvič v letu in pol imela interakcijo živo z občinstvo in nič lepšega ni od tega. To je pa tudi odlična
odličen način v teh časih nam je dal možnosti, ki jih drugače ne bi imeli. Če bi se to zgodilo pred 10 leti, kako bi izvajali festivale, kako bi se midva pogovarjala, kako bi karkoli sploh storili. Zato sem pravzaprav vesela, da imamo Zoom in opazila sem še nekaj zelo zanimivega. Ljudje moje stari, kar pomeni nekakšno, ljudje moje starosti, kar pomeni srednje generacije, imajo radi Zoom, mi imamo radi Zoom. Veliko mlajša generacija, kot recimo pesniki stari 25 let do 30, ga sovražijo. Ne vem, zakaj je tako, ampak tako pač je, takšen je moj vtis. Larisa, kaj pa vi, vi ste v Kanadi, najbrž ne bi bili nas mogli se nam pridružiti brez Zooma. Ja, prav tako je tako. Z veseljem bi prišla v Ljubljano. Manjkajo mi ta osebna potovanja. Res pa, ko so menili, kot je rekla tudi Ruth, Zoom je omogočil to povezovanje po velike razdalje, veliko bolj mogoče. In v tem času pandemije sem lahko redno obiskovala mesta, ki jih sicer, kar bi se mi veliko stalo, časa in energije. In na ta način je Zoom enkraten. Sem seveda naveličena teh zaslonov, ploskih. Imam pač svoj majhen lepton, kjer imam vsi tako mičkene obrazke. In to je pač vidik, ki ni idealen. Ampak je pač omogil nam je Zoom veliko. Veste, mešana čustva me obhajajo o tem. Krasno bi bilo, če bi lahko bila z vami v živo in srečala ostale udeležence. Seveda, tudi mi bi bili vse, če bi bili z nami. Matija, kaj pa vi menite? Zelo kompleksno vprašanje. Ja, nocoj sem celo odprl. Sem začel nek drug dogodek v ZDA, v St. Louisu, kjer običajno delujem, šlo je za branje. Nekako skačem iz ene časovnega cone v drugo in enega občinstva v drugo. In vsekako raje imam občinstvo, ki ga srečam v živo, saj lahko čutiš reakcije, lahko tudi debatiraš. Diskusija je torej nekakšno, vem, da boste imeli veliko dogodkov in mislim, da tudi Larisi, saj imate izkušnje s poučevanjem po Zoomu. Prav tako ne gre za enako interakcijo, kot če bi imel študente pred seboj v predavalnici. Ampak to ni moja glavna skrb. Vajen sem delan kot prevajalec poezije, ko sem živel v ZDA, prevajal imen slovenskih avtorjev ali ameriških ali britanskih avtorjev. Vedno je bilo krasno, da smo se lahko dobili in nekaj storili. To je dobro v nekem globalnem smislu, kako delamo drug z drugim, sodelujemo. Bolj me skrbi moč, ki so dobile korporacije. In res ne zaupam sistemu nekako, vsaj nekoliko ne zaupam. Saj se zdi, da si postajamo vsi veseli v naših lastnih omejenih sobicah, vrtičkih, knjižnicah, službah. In želel bi si, da bi bil svet drugačen. Želel bi si, da smo povezani in ja, v tem smislu to, so te platforme krasne, kot so Zoom in Skype, vendar pa bi se morali zavedati, kaj bi radi počeli, ko bo tega konec. Kako se bomo torej socializirali, družili, ko bo krize konec. Kako bomo implementirali druženja, zbore, kako bomo stopili ven iz teh distanciranih odnosov, kako se bomo srečevali v resničnem življenju. Rad bi vas srečal v živo naslednje leto in se o tem pogovarjal znova, v živo, kjerkoli na svetu. Nažalost tudi vemo, da ne smemo več toliko leteti, kar je najbrž res. Karkoli bomo storili, smo na tej točki razvoja našega sveta. Ko karkoli bomo storili, je polno strahu. Karkoli storimo, se zdi, da ni povsem prav in to me zelo skrbi. In to je definitivno povezano z Zoomom. Odlično, Čezra, menite, da brez Zooma pandemija in omejitve bi bilo prej konec in ne bi imeli te možnosti, da se srečujemo po spletu in bi se morali nekako srečati, morda v živo. Mislite, imate ta občutek?
Prvič, ni mi všeč beseda pandemija, beseda, ki jo država uporablja, ni mi všeč ta diskurz države, zato ne uporabljam tega izraza, če sem iskren. In mislim, da te omejitve ne bi bilo mogoče, če tehnologija, če vsi ljudje so povezani po spletu, za tiste, ki so na pozicijah moči, je zelo priročno, da smo vsi zaprti doma in ne hodijo ven in ne demonstrirajo in se ne srečujejo. Smo samo igralci v filmih tehnoloških velikanov. Ta način, ko lahko gledamo, drugi način je to pogledamo, da gre za veliki zoom, nič več kot je zoom, tehnični zoom. Ne deluje na nivoju čustev, pogovora na štiri oči. Matijas, prosim vas, da preberete pesem. Pisali ste krasno pesem, ki se žalostno konča. Je pa lep uvod za naše prvo vprašanje, nasoljena iz stare obleke. Bravo, mi se zahvalim svojemu prevajalcu. V slovenščino je prevedel Aleš Štegar. Iz stare obleke. Moj oče je bil spodoben mož, zmeraj s polnimi žepi, čokolade za satire, kovanih petakov za podjezik in zob. Nisi mu prišel do živega, ne s pesmijo, ne s urlo, s posušenimi nogavicami in zagotovilom, da vse ostaja po starem. Vedel je, nič ne bo ostalo pri starem. Vsi ga bodo zapustili, zaklenili v samoto, prepustili, da zaspi v sen, v sen. Tudi album oddaja zvoke, eksplodira, tudi grobovi so sobe, tudi njegovo obleko, tako si domišlja, bodo črvi nekega dne gledali z jeziki. Hvala. Mislim, da je čudovita pesem. Je tudi odlična refleksija o smrti, življenju in o tem, kako se stvari neizogibno spremenijo. Spreminja se tudi s to krizo. In še mi je tudi koncept, ki je Jazra rekel, da ne uporabljamo, da se poskušamo izogibati besedi pandemija. Ampak začnimo, povežimo to z Edvardom Kocbekom, Strahom in pogubom, to je knjiga, o kateri verjetno večina vas ni slišala, je zelo pomembna knjiga za Slovenijo, napisana je bila leta 1951, Edvard Kocbek je bil intelektualec blizu krščanskemu socializmu in zaradi tega je imel veliko težav s sedanjim komunističnim režimom. Bil je pa tudi odporniški borec v drugi svetovni vojni. Strah in pogum je zbirka štirih novel, so kar dolge, 60 do 80 strani vsaka. Gre za filozofske novele, napisane med vojno in govorijo o človekovi zgodovinskem poslovanstvu. In poskušajo rešiti, seveda tega se ne da rešiti, ampak poskušal rešiti etične dileme med vojno. Kajti vojna ni le o smrti, ima reč tudi o etičnih dilemah, o tem, kako biti človek in kaj pomeni, in kaj je človekova zgodovinska poslanstva proti človečnosti. Kocbek se sprašuje o mnogih od teh novel, kako ubijati ali ne ubijati, ali ubijati ali ne umijati, kajti vedel je, da so usmrčali izdajalce, domnevno v imenu Boga, upora ali pa kakršnekoli ideologije. Ko smo snemali dokumentarec o Kocbekovi knjigi, to je bilo pač za televizijsko serijo z imenom 50 knjig, ki so nas napisale, ki jo produciram in tudi pišem scenarije, smo vprašali vojaške psihologe, kako se vojaki pripravljajo na to, da ubijajo. In on je rekel, da se bojevniki nazadnje navadijo na ubijanje in ubijanje postane rutina. Ekipa je bila res v šoku, ko je to slišala, ampak to je pač pragmatičen odnos do tega vprašanja.
Sprašujem se, kakšne so dileme leta 2021, proti čemu se bojujemo v današnji Evropi, proti nacionalistični desnici, proti zdravstveni tiraniji in kaj je naše zgodovinsko poslanstvo. Ali se moramo cepiti ali dopuščamo umiranje, če se ne cepimo? To so zgodovinske dileme današnjega časa. Ali pa izvajamo svobodocid, če ne demonstriramo proti tiraniji zelenega potnega lisa? Je strah res druga plat poguma? To je Kotzebekova teza. Ali pa se samo navadimo na vse to, tako kot dobri vojaki? Toda v čigavem imenu, v imenu katerega zgodovinskega poslanstva? Morda bi vprašal naprej Matijasa, da začne. Kaj ti je prebral nam to čudovito pesem? Ja, zdaj smo zašli v res kompleksno vprašanje, proti čemu naj se bojujemo, za ljubezen, za povezovanje. Eden od naših problemov v tem trenutku je, da se vsi počutimo zelo daleč od družbe, odmaknjeni od družbe, odrezani od življenja. Zgodovina se nadaljuje, ni se ustavila, kot vemo. Tem, kar bomo govorili, poznaje bomo slišali grozni dogodki v Belorusiji, v Afganistanu, vse to se dogaja zraven, mi pa sedimo doma pred našimi ekrani in poskušamo živeti življenje, kakor da se nič ni zgodilo. Toliko stvari se je zgodilo v tem času. Mislim, da potrebujemo, da res razvijemo, da kot ljudje živimo na enem planetu v družbi, ki niso popolne, ki proizvajajo več nasilja, kot je dobro za nas, ki potrebuje našo pomoč pri temu, da bomo prišli na strah pred spremembo. Tako hitro se spremenja na svet, ne le zaradi tehnologije, ampak tudi zaradi podnebnih sprememb, s katerimi se soočamo in jih vidimo. Pač njihove posledice, veste, da v Nemčiji smo to tudi občutili to poletje s tistimi groznimi poplavami. Intelektualci in avtori, kot ljudje, se moramo dobiti to novo zavest, kdo želimo postati, oziroma biti. Ne moramo biti ljudje, ki se bojemo vojni postati, moramo osebe sprejeti, moramo našo ranljivost se sprijazniti, da ne bomo večno živeli, da mora celo naša vrsta ne bo večno živela. To so res stvari, ki nas čakajo na obzorju in mislim, da zgubljamo čas, ko debatiramo občasno o stvareh, ki bi jih morali že storiti oziroma najti rešitev. Mislim, da nas je pandemija potisnila nazaj, tudi Evropo nazaj in svet nazaj k strahovom, ki so morda resnični v smislu epidemioloških strahov pri boleznju. Toda sam se bojim, moj strah je bolj povezan z našo prihodnostjo. Larisa, mislim, da je zdravstvena tiranija naš sovražnik danes, je največji sovražnik. Mikrofon, prosim, če vključite. To je zelo zanimiv pogovor, ta zamisel o zdravstveni tiraniji. Mislim, da smo v točki. Pa vprašanje po svetu se znova pojavlja. Mislim, da se ne bi povsem strinjala s Čezrom, da imam rada državo pod vsakim smislu. Država je entiteta, v kateri živimo. Morda v njej vedno ne živimo, prihajamo in odhajamo z nje. Država, v kateri zdaj živimo, je pač tipična za ta zgodovinski trenutek, zlasti kot Kitajska Kanačanka, ki je možnost demokracije, ni samo po sebi umevna. Ne pomeni, da bo demokratična država vedno obstajala. Država, v kateri sem ni v Evropi, je v Severni Ameriki.
tako vse prej kot popolna, imamo toliko težav, zlasti tu v Kanadi. Pomembno vprašanje, ki si ga postavljamo o zemlji staroselcev. Povezati se, torej, če navežem na ta pogovor. Res me zanima vprašanje, se upravičujem, težko razumem. Državljanstvo, ki nosi obleko in kakšna tudi narava obleka, ki jo mora državljan nositi, kako on ali ona se prezentira v tej obleki, kako naj bi mu ustrezala ta obleka, kdo jo nosi, vse pravi vse te stvari, ki mi pride na pamet in jih je treba se vprašati. Seveda, postavljati se treba vprašanje o državi in ali naj veljavi pravila o cepljenju ali maskah in spravi maskah kot oblekah za obraz. Verjetno bi bila na strani tistih, ki trdijo, da za živeti v demokraciji imam pravico glasovati, ampak da se soočim z nekim masovnim problemom celotne vrste, političen problem, gre za zdravstveni problem, medicinski, ta pandemija. Verjetno potrebujemo pomoč države in upam, da je to demokratična država, ki jo imamo kot državljani. Če pa ne demokratična, pa neka druga politična oblika, ki da ljudem, ki živijo na tem prostoru, možnost za nekaj pove o teh razmerah. Mislim, da nismo v času zdravstvene tiranije. Z veseljem nosim masko ali se cepim kot neke vrste skrb za moje sodržavljane. Jezra, Michel Foucault je razvil koncept biomoči. Biološke moči, ki je za državo, ni za moč izvoljenih posameznikov, ampak moč profesionalizma za državo, se pravi za zdravstvenimi institucijami in medicina. To je pač odkot izvira koncept osebno. Se nisem na strani zdravstvene tiranije, ampak Foucault je posvetil temu eno daljših predava na Collège de France. Najbrž poznate te izraze in Jazra. Imate kakšne komentarje na to temo? Zame, kakor sam to vidim, gre bolj za pandemijo, koji pravi grška država, gre bolj za upravljanje te globalne krize. Če mislimo, da svetovni kapitalizem je v globoki krizi leti 2008, potem si ti ukrepi, ki se jih daj sprejema po vsem svetu, so me pripravljali do tega, da verjamem, da so to ukrepi, ki država uporablja, da ima pod nadzorom krizo. Zgubljamo vas, Jazra. Slabo povezavo imam, se opravičujem. Ruth, da imate vi komentar o tem, ali bi prebrali svojo pesem? Imam ja komentar. V Črni gori smo na dramatični poziciji kot drugi v Evropi in temu, če smo rekli včasih svobodni svet, običajno, ko govorimo o zdravstveni tiraniji, upravičujem se, to je noro, kar bom rekla, sliši se noro. Običajno imate državo, ki forsira zdravstvene ukrepe, da jih ljudje sprejmejo v Črni gori od lanskega avgusta, 13. avgusta, ko smo imeli državnozborske volitve, so dobile desne stranke, so pravzaprav državljani, ki ustrajajo, da ustrajamo pri ukrepih, da nosimo maske, da se cepimo,
medtem ko člani nove vlade ne spoštujejo teh ukrepov, hodijo na množična zborovanja, ne nosijo mask. Mislim, da sem znanstvenica, verjamem v znanost, kot, bolj kot karkoli drugega. In mislim, da je to noro, blazno, kajti cepljenje in nošenje mask je, po mojem osebnem mnenju, je naša edina možnost. In želela bi tudi reči, da smo v zelo posebnih razmerah. Črna Gora je majhna, nismo še in ne vemo, kdaj bomo članica EU. Upam, da EU ne razpade, da se mi pridružimo. To, proti čemor se mi borimo, ne proti državi, tudi če ne vem, koliko ljudje poznajo koncept teokracije, kajti to, kar imamo, kar je naša vlada uvedla, je najmočnejše povezano med krščansko cerkvijo in vlado. To je bilo normalno v 16. stoletju, ne pa v 21. stoletju v multietnični državi. Je to blazno. Smo torej, želela sem to sporočiti v imenu Črnogorskega pena in nekaterih drugih pisateljskih organizacij in intelektualcev, in skupin intelektualcev. Ko že govorimo o več kulturnosti, naslednje vprašanje je s tem povezano. Ali bi nam lahko prebrali svojo pesem z naslovom Skriti Afganistan? Tako aktualna, tako povezana s tem, kar se je zdaj zgodilo. Ne vem, da ste napisali. Pred 10 leti sem jo napisala. Ste imeli občutek, da mnoge stvari moji so prevajalci Steven Monk, smešno pa prevedla Đurđe Srstoglavec, Skriti Afganistan. Moški v narodni nošnji je uperil pištolo v glavo ženske, kjer jo jevala nad grobno jamo. Ženskin obraz je bil povsem spačen od bolečine, vendar še zastokati ni smela. Po belih stegnih je lila topla lepljiva kri. Da je bil otrok spočet v nasprotju z verskim zakonom, so rekli. In da mora biti živ pokopan, takoj po rojstvu, po duku očetu in materi in slehernemu verniku. Okoliški hribi so se mi zdeli znani, nisem se počutila, kakor da sanjam, nisem upala, da se bom zbudila. Hvala, ker sem pretresla to, kar ste prebrali. Pustila vam bom interpretacijo, spomnim pa lo mi je na Andrićevo knjigo Most na Drini, napisani leta 1945. Andrić je bil bosanski romanopisec, diplomat, ki je dobil Nobelovo nagrado. Knjiga govori o sobivanju v multikulturni področju. Današnji ideološki fundamentalizmi in verski se pojavljajo, so v sponu. Gremo iz krize v krizo v Palestini, trajna kriza, imeli smo krizo v Afganistanu. To se lahko zgodi na Tajvanu vsak dan. Imeli smo, ali pa v Hongkongu, imeli smo krizo v Belorusiji. Skoraj vsak dan se je neka nova kriza, ki se v tišini odvija v ozadju, te nenehno aktualne pandemije, ki pa je v ospredju. Kot v Andrićevi knjigi, kjer po legendi otroke žive zakopljajo oziroma zagradijo v most, in odvaja tako imenovani otroški krvni davek, del sirme. V nekaterih predeljih se ta še vedno verjame v spreobračanje, žrtvovanje v imenu religije in ideologije. To je res čudno. Lahko Evropa bi simbol pluralizma, multikulturalizma in povezanosti, ko pa Belorusija in Ukrajini vladata diktatorstvo in hegemonija v Bosni, pa je še vedno nerešena politična sestavljanka. Imamo vprašanje tudi, ali je pandemija priročna, kakorkoli rečemo, oni pač pravijo pandemija, je
priročna maska za prikrivanje različnih oblik tiranije. In na koncu, ali skupaj z Andričem zgolj sanjarimo o mirnem sobivanju, ni več upanja, da bi se zbudili, kot ste dejali. Ne vidim načina k sobivanju za ljudi, ki so ekstremno verni v zelo različnih abrahamovskih, ne, ko bi se rekli, načinih. Dokazano je bilo vse teh stoletij, da pač to ni mogoče. Za nas, ki smo bolj liberalni, ki je to absolutno mogoče. To je jasno v Črnogori, kar počne, odkar smo postali neodvisni leta 2016, to dokazujemo. Če pa je samo ena skupina, ki ustraja pri ekstremnih interpretacijah lastne religije, pa čez neke razloga pritiskajo gumbe na najslabših ljudi na drugi strani in iskreno ne vidim te možnosti. Mislim, da je možno, če je družba nekako liberalna. Razni. Všeč mi je zamisel. Najbrž je res, da najhujše sproži najhujše na drugi strani. To je res. To je resnično res. To je grozna enačba sodobnega sveta, bi rekel. Matijas, kaj pa vi menite? Mislite, da je pred nami prihodnost, ki govori o sobivanju, lahko sanjarimo o mirnem sobivanju v današnjem svetu. Sanjarjanje je dobro, vedno dobro, če nam da moč, da spremenimo stvari. Sicer je bolj opij, zasvojenost in nočem, da bi bili zasvojeni zgodbami. Kar ob čemer trznem kot pisatelj in bralec, je poskusiti razumeti kompleksnost drugih ljudi, ki so odraščali po vsem drugim okolju, po vsem druge pačne barve kože imajo, ki imajo drugačne prepričanja. Kot pisatelj romanov, torej poskušam raziskati te konflikte, zdaj končujem roman v Turčiji, ki je krasen primer za kako hitro se ustvarja nacija. Otomansko imperije sprejel Evropo kot model, francoski model Evrope, a da Turki to storijo hkrati, pa je bilo veliko omejitev, veliko nasilja. Izselili so manjšine, kot so bili Armenci, Grki, zatirali glasove drugih, imeli pa so dober cilj. Saj sam bi to bil kot dober cilj, vrniti se k francoski revoluciji. Še vedno verjamemo v vrednote razsvetljenstva, sanjarim o tem, vendar mislim, da smo v fazi, ko moramo te omejitve tudi upoštevati. To je bil še zelo patriarhalni svet. Imeti moramo te debate, to debato. In ne bi se smeli, ne bi se smeli, pandemija kot kaj podobnega nas ne bi smela ustaviti ali pa kriza prihodnosti. Mislim, da je to naš ključen dar, razsvetljenske ideje, kaj nas lahko naučijo danes, kako jih lahko uveljavimo, kako je grajenje nacije, deluje danes. Afganistan je največja napaka ustvarjanja naroda. V preteklosti in Belorusija in kriza še ni konec v Belorusiji. Prevedel sem nekaj beloruskih avtorjev, zelo sem aktiven pri njih. Eden v njih je bil naš festivalski gost lani. Kaj torej storimo? Ne moramo napasti Belorusije. To se ni nikoli zgodilo, nikoli ni bilo uspešno. Kaj lahko storimo kot intelektualci? In to je vprašanje, za katere bi res rad našel odgovor tudi na naši okrogli mizi. Kaj lahko storimo poleg tega, da govorimo, kakšne ideje imamo, znova povezati in spremeniti? Larisa, iz Kanade, ali gledate na Evropo kot model pluralizma ali kot nevarni čebelnjak? To pa je
intrigantno vprašanje. Seveda ne. Kot veste, Kanada naj bi bili famozna multikulturna družba. Kaj bi lahko rekla o tem je, to je vrednota, ki je delno produktivna, vendar moramo biti zelo pozorni na dejstvo, da je multikulturalizem in to je to uradna politika v Kanadi. Pa zlahka lahko postane nekakšna management varianta upravljanja, no, oziroma način, kako imamo vse te skupine z marginal pa manjšine, kako jih zatiramo. V tem smislu ne bi se rada pretvarjala, da razume evropske razmere. Vedno rada pridem v Evropo, vedno rada spremljam, kaj se dogaja v Evropi. In kolikor sem opazovala, je to tudi način, kako menedžirati, morda ni toliko bolj benigen, ampak še vedno, ki ga velja spremljati. So prišla Matijasa in Ruth in kar imate povedati. To mi je nekakšen ideal, zelo dobro se zavedam v tem trenutku, da je treba poslušati različne glasove. Dobro se zavedam, kako so razsvetljenske ideale uporabili za kolonialistične namene, vsekakor v Ameriki, v Aziji, to je pač del idealov demokracije, ja, ampak tukaj so še vedno problemi. Ker so te ideje zakorenjene v Evropi in so jih uporabljali, ko govorimo o propagandi ali o opiatih, prej smo omenjali. Uporabljajo se kot sanje, da so ideološko zatirali in upravljali temne temnopolte ali pa druge rase. To ne pomeni, da se moramo odreči, vendar moramo paziti, kako se jih politično uporablja. Z teh razlogov tudi mislim, da je pomembno pogledati druge tradicije. Samo gledam svojo kitajsko tradicijo, ne vse, kar je veliko, je groznih stvari, ki prihajajo iz kitajske kulture. Tudi, kar se mene tiče, rada pogledam kitajske tradicije oziroma vidikom kitajske tradicije, ki odpirajo možnosti za svobodo, za misel, za refleksijo, za sobivanje kolektivno, ne pa samo v smislu državne birokracije. To je zame smiselno pogledati. Vsekakor ja, pogledujem v Evropi, pa tudi v drugim krajem na svetu. Krasno, povsem se strinjam z vami, Jezra. Mislite, da je kriza priročna maska, da prikrijemo različne tiranije, oziroma kako boste odgovorili svojimi pesmi, ali boste to uprozili? Ja, lahko preberem svoje pesem, če želite, prosim. Kratka je, ime mi je Jazra, rodil sem se v temi zahoda, tukaj živim, nezakoniti preseljenec, zahvaljajuč levičarski trmi, lepo mineva ta večer. Medtem ko fašistom razbijamo glave, prevedla Clarissa Ivanovič. To bi bilo v treh verzih, bi rekel, da je to krasen haiku, a ni v treh verzih. Pa še vendar to nekakšen haiku, všeč mi je. Zelo, zelo brutalno, zelo govori o današnjem trenutku. Dajmo se pogovoriti o brutalizmu, kajti ne vem, ali poznate knjigo Paula Nizona, francoskega komunista, rojen leta 1900, napisal je knjigo Adan Arabija, leta 1931, govori o družbi, ki so zgradili po prvi svetovni vojni. Zgrožen je bil, trdil je, da je človek v prvi svetovni vojni postal homo economicus, entiteta, ki jo definira ekskluzivno prevladojoča družba denarja in da na nek način homo economicus omogočil fašizem. Nizon je verjel, da se je treba homo economicus, ga je treba pokončati agresivno, brutalno, o tem pišejo v tem svojem autobiografskem romanu. Njegove ideje niso imele dobrega konca. Sovjetska komunistična partija v Sovjetski uniji, s katero je Nizon kolaborirala, je sklenila pakt s Hitlerjem in sprožila drugo svetovno vojno, zaradi česar je Nizon izgubil članstvo v francoski komunistični partiji.
Čadra, ali menite, da je agresivna revolucija še vedno opcija v današnji Evropi? Soočamo se z demonstracijami in protesti, in sicer od skrajno desničarskega zavzetja Kapitola do demonstracij proti COVID-nim potrdilom po vsem Franciji. Ali se morda gremo v smer nove, smer globalne evropske ustaje? Kaj pravite, Džazra? Fašizem je vedno bil integralni del kapitalizma, kar pomeni, da je bil vedno del Evrope, evropskih držav. Včasih kapitalističnih kriz kot ta, ki se nam dogaja že od 2008 ali celo prej, je fašizem je v ospredju vezanja z državo in srednjim razredom. Mislim, da mnoge evropske države, ne Belorusija in Ukrajina, trpijo zaradi hegemonije in diktatorstva, a naj govorim o Grčiji, kajti tu živim. V Grčiji so imigranti, ki so poskušali prečiti mejo, jih potisnejo nazaj. Grška obalna straža išče njihove ladje, jih pretepe, zlorabi, ukrade. Evropa, mnogi imigranti se utapljajo vsako leto v Egejskem morju. Grška država je izgubila taborišča po vsej državi. V teh taboriščah so ljudje zaklenjeni, zlorabljeni, pretepajo jih, mučijo, celo umorijo jih zaradi svoje rase. V Grčiji je policijske skupine preverjajo dokumente vseh, ki ne izgleda kot Grk. Pri zaporih tu se ljudi mučijo, ubijajo zaradi ras ali političnih idej. Policija pretepa mlade, ki se družijo po trgih. V zadnjem letu in pol so ljudje zaprli v majhne stanovanje. Lahko še šli, lahko samo na delo in v supermarkete. In zdravniki nam govorijo, kako živeti. In država kaznuje vse, ki ne spoštuje omejitev. In poleg vsega tega se plače prepolavljajo. Grška država je torej vzpostavila apartheid režim, da ljudje, ki ne spoštujejo zdravnikov in državnih pravil, so kaznovani in nima več pravic. Poleg tukaj so izredne razmere, ki ne kaže, da se bo dobro končale. Larisa, se opravičujem, ampak rad bi samo rekel, da se to podobno sliši. To sem hotel vprašati Lariso. Ali se vam zdi znano, Larisa, kot nekdo, ki to opazuje iz Združenih držav Amerike, iz Severne Amerike? Mislim, to, kar Džazra opisuje v Grčiji, je najbrž bolj intenzivno, kot se dogaja nam tu, kajti Grčija je vstopna točka za Evropo. Nekateri pač tam pristanejo na grških obalah že leta in verjamem in slišim, Džazra, kar pravite, da je grška država brutalna. Bolj akutno slišim vaš da vam država, zakaj vam ni všeč. Dinamika, ki je Džazra opisuje, dinamika, ki se odvija tudi v Severni Ameriki, to bolj akutno vidimo v ZDA, kot v Kanadi, vendar je pa to ista dinamika, ki se tu odvija. Dolga kriza v Kanadi, Kanačani, vključno z mano, nismo storili dovolj, da bi o tem govorili. Krajo staroselske zemlje, na tem je bila zgrajena. Staroselcem so vzeli zemljeno. Naši rezervati, ki so izvorni modeli za koncentracijska taborišča, in te razmere, kot strukturne razmere državi, zato je država naj bi na nek način izginila, dokler jo lahko zamenja nekaj boljšega. Zato bi bila takoj, potem je seveda vprašanje, kako naj ustvarimo to boljšo stvar, kaj moramo storiti,
del debate, v kateri je to, kar je pregovoril Matijas, katere so dejanja, kar lahko storimo ti, ki usmerjamo svoje življenje k svobodi in sreči in temu, da bi bil svet za vse in vsa bitja. Kakšna dejanja moramo storiti, da bi se to zgodilo glede na te brutalne državne strukture? To je nekaj biopolitičnega. Tako da ja, Jazra. Ja, stremi srce, ko slišim to iz Grčije. In verjamem temu. In bi se rada borila proti temu. Ko vprašam zelo nepriljubljeno vprašanje, ja, seveda. Srce mi krvavi v tem, kar Jazra se, in seveda to vidim po televiziji, po poročilih. Mislim, da vsak normalen človek samo srce krvavi, ko to vidi po drugi strani. To nima nobene povezave z imigracijo v zadnjih 10 letih ali preseljevanjem iz Sirije. To je naša interna notranja migracija med vojnami v Jugoslaviji. Črna Gora je imela takšno politiko, da smo sprejeli vsakogar. Srbe, Hrvate, romske ljudi, vsakogar, ki je bil nevaren, ogrožen. Vsaj teoretični, to so govorili naši politiki, teoretično smo jih ne bi sprejeli. In to je res. Smo zelo majhna država. Vzemite tako slab primer. Kar smo storili, sprejeli, smo veliko beguncev, Srbov iz Hrvaške, iz drugih držav, ki so bili v etničnih vojnah, ne maramo o njih tako vriti, ampak to so bile etnične vojne in zdaj smo v nevarnosti, da izgubimo lastno državo, ki jo potrebujemo, ko smo komaj v novi dobili samostojnost leta 2006 in imamo to težavo. Še enkrat ponavljam, to nima nobene veze z današnjimi migracijami, to je naša stvar, ampak problem je, da ljudje, ki smo jih sprejeli, in katerim smo dali naše državljanstvo in možnost delati enakosti, da so zdaj proti naši državi, so proti naši cerkvi, so proti našemu jeziku in s tem, ko smo jim dali pravico da volijo, poskušajo nasilno uničiti našo državo. To, kar pravim, to je zelo nepriljubljeno mnenje, še zlasti na Zahodu. Kajti veste, da politika naj bi bila samo odprtih rok in sprejemati vse, ampak to je meč z dvema stranima. Matijas, če se vrnemo v drugemu aspektu te teme, mislite, da ekonomija in ekonomsko razmišljanje je treba kriviti za to razmero. Liberalizem morda. Ja, mislim, prej se me dotaknila ta debata in rad bi, da veste, da druga ali tretje največje bosansko mesto je St. Louis, kjer učim in živim. In po vojni je St. Louis prejel veliko beguncev in to se me res dotaknilo, ko sem tam začel učiti in živeti. In tega niso naredili z ekonomskimi nameni, to so res so verjeli, da begunci potrebujejo kraj, kjer lahko živijo in živijo v svoji skupnosti. In to je problem migracije po vojni, oziroma vojnih migracij. V Nemčiji, se veste, smo imeli to čudovito idejo, da bi sprejeli begunce iz Sirije in njih spravili v manjša mesta in vasi in naredili cerkve za kraje, kjer bi te družine lahko našle skupnosti, kjer bi živele in dati jim službo, jih integrirati. Žal med pandemijo nihče ne govori o tem več. Zdaj smo fiksirani na nekaj drugega. In ta fiksacija
Če se torej zdaj vrne k vašemu vprašanju, izvira iz našega temeljnega ekonomskega, ne bi temu rekel fašizem, ampak home economics teorija Nizonova je veljavna, bi rekel. To je naš, moramo najti drug model tega, kar bolj, najbolj cenimo, to ne more biti dobiček. In to velja za Kitajsko, za novo velesilo, ki se gradi svoje superstrukture po vsem svetu, v Afriki, novo svileno pot, vzložno svilene poti, in formulirati moramo alternativo in najverjetno ne razbijati vsakomur glave, sicer ne bomo mogli ustaviti razbijanje glav. To ni izhod, najti moramo miren način. Petkovih demonstracij za svobodo, gandjevskih protestov, milijon ljudi, ki gredo na ulico, ampak najprej se moramo pogovoriti, kaj hočemo, kakšno spremembo. Absolutno se strinjam z vami, sprejeti moramo, podpreti raznolikost, iti v zgodovino nazaj, da bi razumeli, kaj je šlo narobe z našimi vrednotami, še vedno pa se moramo za nekatere stvari zauzeti, ne na teh vrednot, ki se prihaja iz te debate, da je človeško življenje, človeško dostojanstvo, možnost svobode, da je to še vedno nekaj, če se vsi strinjamo, da je pomembno. In zdi se mi, da to ne v smislu homo economicusa, ki je v glavnem deloval v strukturi prostega trga in prosti trg nas je privedel do težav, ki jih imamo danes. Lahko bi se strinjali, da je kriza priročna, torej maska, da prikrije vse druge kraje. Ta dominantna kriza prikriva vse druge krize na tem svetu. Okupirala nas je torej kriza. Larisa bi nam lahko prebrala svojo pesem v prozi Draga okupacija. Prevod Barbara Jurša. Draga okupacija, zavedaj se svojega statusa iz mozgavanega pri jarku Wong Nai-chang. Prekleta smola iz obilja opija. Droge so blaginje vzhodne Azije. Nobenega opravičila pogromski streli ameriške povojne obnove in znižanja cen, ki ga je pokril težki žig izdelan na Japonskem proti izdelan na Kitajskem. Potisniti v kot vselej odprto trgovino vonljivega pristanišča, brez odmora tudi ob nedeljah. Moj poulični prodajalec hitro zapelje svoj voziček v skrivališče, medtem ko policaji udarijo po nezakoniti uri tvojega preživetja, orel, in slavi vladavino prava, vedno reci stric, ko pride sam trkat na vrata, nobenega zmiranja v čredo ali bomozenja o hordah in drugih nevarnostih. Ostani neodomačen in prepusti živalce celi vojski uniform britanskih, japonskih, ljudske republike, kitajske okupacije, tvoj poklic, tvoj srodnik in tako naprej. Fascinantna je. Res me je prevzela ta pesem v prozi. Govori o gospodarstvu, o politiki, o policiji. V njej je vse, o čemer smo govorili. Res je nekaj, čemer diskutiramo, ampak dala mi je misliti. Spomnila me na Orwella in njegov poklon Katalonije, ki je napisal med špansko državljansko vojno leta 1938. To je zanimiv pristop, kako govoriti o fašizmu. Najbrž ste slišali za to knjigo, morda ne vsi, morda niste vsi brali. Vredna je branja, govori o lokalnem proti centralnem vojni, državljanski vojni, tokrat je proti vsem različnim vrstam fašizma. Španska državljanska vojna. V njej je bil vsak proti vsakom, odsek proti odseku. Marksistična delovna stranka je bila proti republikanski vojski. Šlo je za nekakšno anarhijo. George Orwell je na to potegnil sklep, zanimiv. Promoviral je zgodovinsko anarhijo v plemenitem orveljanskem smislu kot prevlado lokalne oblasti in samo upravljena na centralizirano globalno silo. Je to še vedno možno, zgodovinska
anarhija za neomejno svobodo. Po drugi strani pač imamo možnost izginiti v vedno bolj centralizirani birokraciji, kot se to dogaja v Evropi in tudi v Severni Ameriki. Kaj pravite, Larisa? Hvala, Luka, to je krasno vprašanje. Nisem brala te Orwellovega dela. Zdaj pa ste me nekako prepričali, da je dobro, da ga. Kar ste predlagali o nekakšni anarhiji, ki povezuje lokalno in samopravljanje, to mi da misli, da je to nekaj zelo uporabnega v nasprotju s temi ogromnimi birokracijami, kot najprej pomislim na Kitajsko. Kar je tu zanimivo v vašem vprašanju, kajti moja pesem pač misli, najprej govori o japonski okupaciji Hongkonga v 40-ih letih 20. stoletja, se pravi, takrat, ko je malo potem je Orwell pisal le, da nekje drugje, drugi geografiji. Hongkong je bil takrat britanska kolonija, ko je Japonska napadla. In gre za več plasti različnih oblik fašizma, ki delujejo v službi kompliciranega podobe koncepta rase v tistem predelu sveta. Ni šlo za državljansko vojsko v Hongkongu, ampak je zanimivo videti, sem razmišljati o tem povezavi, kaj se dogajalo v Španiji v 1930-ih. Del je del, katerom bi se rada vrnila povezati s debato, ki smo prej imeli, preden sem brala. Ja, neoliberalizem, vzpon, intensifikacija dolgotrajnih tiranije kapitalizma je težava. Ampak mislim, da to je morda bolj redko. Dajmo se vrti k problemu. Problemu nehvaležnega imigranta. Tega, to sem veliko čutila na lastni koži in od stvari, na katero pozabljamo, ko odpremo to podobo. Kako, pozabljamo, kako je Zahod destabiliral preostali del sveta zaradi ekonomskih razlogov. Črna Gora, ampak še bolj Britanija in Španija, Nemčija, Francija. Govorili so, mi smo tako krasni, Amerika in Kanada tudi, da pozabljajo skozi njihova lastna dejavnost na drugem koncu sveta je destabilizirana. Če se lahko nekoliko drzna in oropala ljudi, včasih se zgodi skozi kompleksne mreže, ne gre vedno za direktne razmerje, ampak ne glede na to, kapitalizem in kolonializem mogočnih držav. Kitajska to zdaj počne, ampak razmišljamo o dinamiki, ne pa da bi kazala prste na koga. V mislih imam strukture in nasilje, ki je prišlo, ki je nastalo zaradi teh struktur. Rekla bi, da ljudje, ki vstopajo v našo državo, zato ker so bili destabilizirani, ne gre za dobrodelnost, da sprejmemo begunce, to je naša odgovornost. Ampak Džezra, mislite, da če se osredotočimo na lokalno skupnost, v nasprotju s centralno vlado, bi rešilo stvari, bi ustavilo ljudi, da se pretepajo, da pretepajo druge. Ja, vsekakor morali bi se fokusirati na lokalno družbo, lokalne skupnosti in okrepiti delovni razred fašistične, rasistične skupine tam. In kar sem želel reči, ne moramo samo opazovati in opazovati rasiste, ki pretepajo ljudi ali fašiste, ki pretepajo, obtožujo migrante ali ženske ali trans ljudi, trans osebe. In reči, ok, kaj bomo storili, je samo mirna demonstracija. Ja, samo mirna oseba, ampak storiti moramo nekaj več.
kot opazovati druge rasiste in fašiste, kako pretepajo druge ljudi. Ruth, kaj vi menite o anarhiji, zgodovinsko gledano? Sem za anarhijo, res iskreno. Kot je moja izobrazba na področju humanizma, vendar pa ne razumem vseh detajlov, kako bi družba funkcionirala v anarhiji. Sem pa močno proti državi. Živela sem v mnogih državah. Nisem živela na Švedskem ali v vseh teh državah, ki nam jih dajo za zgled, ampak večinoma, večji del Evrope. Nikoli nisem videla države, ki bi funkcionirala na način, ki bi omenil še, če bi bila človeška, da bi bila res namenjena ljudem. Po mojem gre vedno za tiransko obliko države. Vsekakor sem za anarhijo. Čeprav sem študirala Bakuna na univerzi in na lastno pest, ne moram reči, da povsem razumem, kako bi uvedli in kako bi delovalo anarhijo. Moram tudi reči, da je razlika, vsaj tako verjamem, sama med anarhijo v Sloveniji in anarhijo v Črni gori. Verjamem, da nekaterih vidikih ste vi veliko bolj napredni kot družba, kot smo mi. Zato gre za veliko vprašanje, ali v nekaterih družbah lahko anarhija sploh funkcionira. Ampak res sem zato, da bi državo odpravili. Kajti gre za tiranijo, kakorkoli že, gre za tiranijo nekaj slabega in v našem primeru vsiljuje kapitalizem najslabšega tipa, katerem govorite sami o kolonijah, to je slabo, ampak kolonizira naše lastne ljudi pri nas in nas uporabljajo za ceneno delovno silo. In sama iskreno sem povsem proti državi. Anarhija v orveljanski smislu ni mišljena kot kaos, mišljena je. Vem, gre za organiziran sistem. Organiziran sistem manjših skupnosti, ki samo upravljanje, da bi bila možnost, ne le teoretična, res to praktično. To je bilo nekakšno samoupravljanje, do tega je prišlo v Jugoslaviji s jugoslovanskim socializmom, čeprav v resnici ni deloval, to je bila Kardeljeva ideja. Ampak to je še vedno možnost, da bi imeli manjše skupnosti in da bi prišlo do odprave večjih entitet, kot je država. Ali bi odprava teh večjih entit privedla do neke rešitve v Evropi, Matijas? Znova to vprašanje. Več to. Rad bi začel z ljudstvom, z nami, dekolonizacija, analiza naših sanj, naših liberalnih sanj, komunističnih sanj, antifašističnih sanj. To je nekaj, kar še vedno moramo storiti neiskreno, pošteno. Ali smo zmožni sprejeti drugega, druga ljudstva, druge ljudi smo zmožni postati državljani sveta, smo sposobni restrukturirati naša mesta, skupnosti, da bi bili bolj fluidne, da bi bile naše identitete bolj odprte za druge oblike bivanja. To mislim, da so naša, to je naše vprašanje. In to vprašanje ni direktno povezano s spremembami režima, o državah, nacionalnih državah. Moje upanje za Evropo je bilo, za Evropsko unijo, ki se je žal izkazala, da je zgolj in samo ekonomska unija, morala bi postati politična unija. Upal sem, da se bo to Združeni narodi in to so tudi ustanovna ideja Združenih narodov, da postanejo forum globaliziranega možnosti izmenjave idej na bolj ali manj demokratičen način, zato da bi reševali sveta, s katerimi se vsi soočamo.
In res se začne z nami, z našimi strahovi, da bi izgubili. Ampak kaj pa zdaj? Kaj imamo izgubiti? Lahko izgubimo naslednjo generacijo, lahko izgubi vse. Kaj mi lahko izgubimo? Lahko smo odprti, pogumni, kajti vedeti moramo, da smo na robu izumrtja, da naš svet ne postaja boljši, da naš življenjski način je bil napačen. Dajmo se vprašati, kako si lahko zamislimo naše življenje, ki bi bilo boljše za naš planet, tudi za naše sosede. Veste, da mi je všeč ta citat iz Kotzbeka, kajti se sprašuje o tem, vsak na svetu bi lahko bil povezan tudi v tem. Tudi v literaturi ali pa po občutkih moramo to, z tega napraviti resničnost, moramo sprejeti. Kako? Ja, kako? Na kak način? Ja. Ja, tako da povabimo drug drugega, da konstruiramo neko okolje, da ne kličemo ljudi. Moramo povabiti, moramo reči begunce, begunce, ampak naj postanejo državljani. Državljani tam, kjer so. Če pridejo v München, če pridejo v St. Louis, morajo imeti možnost delati, morajo imeti možnost sodelovati. Tu ima Orwell prav, manjše entitete funkcionirajo bolje kot velike države na tem nivoju. V nasprotju z orwellijanskim viziji. Danes so misleci, ki menijo, da morda med pandemijo nam je pokazala način do novih izzivov za večje entitete, kot je Evropa. Slavoj Žižek, filozof, je napisal članek, objavljen maja v francoskem časopisu Le Monde. Analiziral je pandemijo, krizo, kot evropsko polomijo, kar tudi je na nek način na zdravstvenem in zunanjem političnem nivoju. Veliko enostranskih odločitev bi sprejeti, ki bi jih lahko se izognili, če bi imeli skupno zdravstveno politiko. To, da Žižek gleda na to kot možnost, da bi se znova povezali, našli skupni imenovalec na podlagi ekonomskih odločitev iz držav blaginje, kar naj bi Evropa bila, oziroma neke konfederacije blaginje in hkrati na temelju skupne kulture, izobraževanju in solidarnosti. Kar je najbrž najpomembnejše. Zdaj se sprašuje, te konstelacije, to je moje zadnje vprašanje, kakšna je vloga intelektualcev v Novi Evropi? Ali lahko definirate, ali na intelekciji še vedno imajo pomembno vlogo pri redefiniciji družbe, kot so jo imeli pri padcu totalitarističnih sistemov v 80-ih letih 20. stoletja? To je moje zadnje vprašanje za vse vas. Ruth, ne. Ne. Spominjam se časov, disidentskih časov in spominjam se, kako so bile vsakdanje stvari pomembne pred padcem berlinskega zidu in pozneje in kako pomembni intelektualci kot razred so bili. In mislim, da žal danes nekaj vplivnežev z Instagramov, vplivnežev med navednicami, ki imajo 5 do 6 sledilce, ki imajo 15-16 let, imajo več, veliko več vpliva, kot so naša celotna in zelo pametna skupina skupaj. Morda sem depresivna, to pa moj vtis. Larisa, vaše mnenje mora drugačno? No. Ja, in sem zrut glede enih stvari, se strinjam, ampak absolutno razumem, kaj govorite. Mladi so pač vsi na družabnih medijih in njihov vpliv je tako neverjeten, tako neverjetno močan. Je to razlog, da odnehamo na intelektualnem nivoju? Ne, absolutno ne. Seveda ne, seveda ne. Tu v Severni Ameriki. Krivimo Ruperta Murdocha za marsikaj. Ampak rekla bi pozvala vprašanje, kako možno. Vprašanje je, absolutno so potrebni intelektualci
Intelektualci imajo zmožnost, da vidijo med povezave, mislim na pandemijo, da se kaj naučile, kako zelo povezani smo drug z drugim. Že samo s tem, ko dihamo, smo povezani drug z drugim. Torej, ja, rekla bi, da potrebujemo sposobnost za razmišljanje, za debato. Moramo biti zmožni se ne strinjati na pravi način. To moramo storiti s tem, da se vračamo k analogijam zgodovinskim, kritičnim tradicijam, ki smo jih podedovali iz različnih krajev in časov, da lahko se pogovarjamo, komuniciramo. Želela bi si, da bi imeli intelektualci močnejšo vlogo. Mislim, da smo morda v krizi, kako naj bi se to zgodilo. Mislim, da družba v Severni Ameriki vsekakor je postala veliko bolj antiintelektualna, kot je kadarkoli bila, ampak vedno je to bila. Smo zelo bolj antiintelektualni kot v Evropi. V Evropi so ljudje pripravljeni razmišljati na kompleksen način in so veliko brali. To ni vedno tako v Ameriki, v Severni Ameriki. Sem za intelektualce. Razmišljati moramo tudi. Nikoli nismo rešili, nimamo odgovora. Vsi intelektualci lahko k temu prispevajo. Potrebujemo tudi organizatorje, tisti, zato da se lahko pogovarjamo. Jezra, intelektualci so se izkazali, da so inteligencija ospredje, avantgarda, in tako je Václav Havel, Miloš Forman, Milan Kundera, če naštejem češke intelektualce, naštejem Čehe, ki so bili res ospredju takrat v 90-ih letih, 20-ih letih, tudi v Sloveniji Niko Grafenauer. In krok okoli nove revije so bili res konstitutivni za našo novo demokracijo. Intelektualec je res nekdo, ki na kogar se lahko navežeš. Jazre misli, da se intelektualec še vedno lahko ustavi fašizem. Najprej ne bi se definiral kot intelektualca. Morda smo vsi intelektualci na tak ali drugačen način. Tu v Grči intelektualce res. Ti, ki rečem, intelektualci molčijo o stvarih, o katerih sem govoril in reproducirajo rasističen diskurs in seksističen diskurs, prav tako. Sam se imam za pisatelja in mislim, da poezija in literatura nasploh lahko delujeta na nivoju diskurza, saj delujemo z jezikom. Literatura in poezija še zlati nam lahko pomagata, da se borimo proti fašizmu, rasizmu, seksizmu in njihovim diskurzom, ki je tako prevladuje po vse Evropi danes in vem, da v Evropi in v Grčiji se mnogi bojujejo proti fašizmu in rasizmu. In mislim, da mi pisatelji smo lahko del te antifašistične in antirazrednega diskurza. In kot je rekla Larisa, organizirati bi se morali, pridružiti bi se morali antifašističnim skupinam, lahko pomagamo z revijami, lahko gremo na demonstracijo, lahko lepimo plakate. In poezija je lahko del tega diskurza ali pa literatura nasploh. Torej pisatelji, civilna družba, odgovor. Matijas, je intelektualec sploh še koncept? Iskreno mislim, da ne. V naših časih se je to spremenilo. Ampak všeč mi je, kar je Jazra rekel. Mislim, da lahko redefiniramo, kar počnemo. Stvarjenje novega družbenega tkiva. Same se vidim bolj kot stvarjalec, stvarnik, ko pišem. Danes pravim, da ni jasnih
ulo, kot recimo za Ginterja Grasa, ki, na kateri so se obrnili, ko je bila kriza, na to se je pametni modrec postavljamo vprašanje in to je dobro, da tega več nimamo, teh ulog. To mislim, da je bilo vedno nekoliko izumetničeno, kot je dejal Džavra. Kakšne skupine družbene lahko naslovimo oziroma se družimo svoje glasove in zamisli, kako naj naredimo relevantne, kako naj se opletemo poučevanje. Tako sem začel poučevati literaturo. Ne samo pametnim študentom, ampak ljudem, kot so begunci, da so začeli pisati, ustvarjati, so se počutili doma v novem jeziku, v novi družbi. Mislim, da so to vloge, tranzicijske vloge, ki jih imamo kot pisatelji, misleci, pesniki, da moram raziskovati ideje in možnosti, da bi jih spremenili v nove načine življenja, komunikacije. To me vznemirja in to mi daje upanje in najbrž ti pogum, da ustrajam in grem naprej. Torej, hvala vsem za to zelo zanimivo debato. Mislim, da smo pokrili mnoge teme, mnogo vprašanja. Nekatere jasno nisem imeli odgovorov, saj ni odgovorov. Pomembno je, da smo imeli dialog z vsemi vami. Mislim, da je pomembno, da imamo dialog v družbi, kajti družba temelji na dialogu, tako kot je Plato pisal svoje dialoge. Pomembno je, da govorimo, tudi smo tudi še pomembni, da delujemo. Mi pisatelji in civilna družba, slovenski pen, mednarodni pen, društvo pisateljev, se vsi strinjamo, da imamo pomembno vlogo, ki jo treba odigrati in da je ne smemo zanemariti te vloge. Zahvalil društvo slovenskih pisateljev, organizatorjev Vilenice. Zahvalil se bom vam, Matijas, Larisa, Ruth in Džazra, za to čudovit pogovor in želim vse najboljše Črne Gore, Kanado, Nemčijo in Grčijo. In želim vse najboljše našim evropski in svetovni družbi. Hvala. Hvala, Luka. Hvala lepa. Hvala vam. Hvala in lahko noč.